petek. Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa po Kamniški Bistrici. Parkiral sem na vhodu v dolino Kamniške Bele. To je eden od, po mojem, prvi pritok Kamniške Bistrice. Tam bom dol prišel, zdaj se pa po cesti sprehajam proti gondoli, oziroma v smeri, ampak ne bom šel čisto do gondole, ampak bom že pri prvih hišah bom levo zavil na eno lovsko potko, ki me bo peljala na planino dol, pa bom šel na konja, tam po grebenu naprej planje proti vodotočniku jezeru, pa pol Lučki Dedec, je ta glavni cilj, pa nazaj na izhodišče. Jaz mislim, da bo ful dobra tura. Trenutno je še jasno, popoldne so malo pooblačili, čaka nas ful lepi razgledi in gremo v akcijo. Po tej poti grem prvič gor in je res, so še močno vidni ostanki neurja. Tukaj verjetno bo še zelo dolg. Ampak to neurje je izpred, mislim, da je to že 2-3 leta nazaj bilo, ko je to voda naredila noro. Kakšno razdejanje. Kar nekaj telih kamnov, ki so po mojem da bogati železom. Po dobrih 5 minutah se pa struga konča, pa gremo na peš potko. Večina poti, ki jo bom danes prehodil, je še nisem, ampak vmes pa bojo odseki, ki sem jih tale vzpon gor do planine, grem po lovski potki. Drugače gre vzporedno gor tudi markirana, ampak tisto sem že posnel, tako da nekaj novega hočem. Pol kaj proti vodotočniku, od konja proti vodotočniku tudi še nisem šel. Pa malo iščem potko. Pa potem na Lučkem Dedcu tudi še nisem bil. Pa tudi pol v bistvu komplet pot nazaj do slapu Orglice, tudi še nisem bil. Ja, to je tako, ko človek pozoren, kva bo povedal, pa ne gleda okoli, pot ka desno zavije, jaz pa levo. Ampak sem hitro našel nazaj. No, kva pa to? To je po mojem kakšen, mislim, sigurno ni naravna jama, po mojem kakšen rudnik. Glede za tistle, ki sem rekel, koliko je tistih kamnov za železo. Tako da možno so tukaj kakšno železo v rudo kopali. Nisem pa 100%, tako da tisti, ki veste, ker napišite komentar. Še ena luknja. Tudi tole nisem siguren, da je naravna. Tale se sigurno ne bo odkotalila v dolino. Medtem sem imel pa že prvo pobiranje klopov. 15 komadov sem jih gostil, oziroma moje noge. Hotel sem pa reči, da tale Kamniška Bistrica je eno boljših izhodišč nasploh, tudi po mojem do Slovenije. Tukaj praktično cele Kamniško-Savinjske Alpe
lahko tle obdelate razen kvastoržiča, raduhe, pa mogoče kakšne mrvle gore. Ostalo ali pa tudi velika baba je malo daleč, ampak ostalo se pa kar da tle. In vrhunska je za krožne ture. Tudi to, kar danes delam, pa še kar nekaj sem jih že naredil, pa jih še bomo. Tako da ostale ture si pa pogledajte dol v opisu videa, so polinkane, oziroma so polinkane in si jih tudi malo pogledajte, so kar kul. Kva laufate proti kolenu? Zdaj se počasi bližam že prvim skalam, oziroma tudi stenam. Pa sem prišel tudi do prvega pravega razgleda. Tole je Kompotela, desno je pa Kalški greben. Še pogled po mojem, da je ta desna brana, zadnje pa skuta. Nadvoz. Opiši, kaj še celo jeklenica. Tukaj pa zdaj je predvsem bolj slikovita pot. Izgleda, da kaj čez prečem, pa kaj zadnji, pa gor. Ne me basati, kakšen razgled je. Lej. Ko sta divja. Zdaj se je počasi poravnalo, tako da predvidevam, da bom kmalu na markirani poti, pa posledično tudi na planini dol. Je pa tale lovska sploh tlele gor, ta zadnji del je fantastičen. Če ne bi bilo to klopov, ki jih je, bi bil še bolj navdušen. Sem praktično vsakič, ko sem se vstavil, sem jih poberal dol, tako da ne vem, na pamet bom rekel, da ne 60 sem jih sigurno že pobral. Ja, zdaj, ko sem na ravnini, pa imam malo časa, pa lahko diham. Mogoče ste opazili tole flaško. Sem rekel, da ne bom več plastičnih flaš nosil, plastenk. Nekaj časa sem imel zdaj steklenice, ampak tiste malo zopren, ko se lahko razbije. No, pa sem pa pred kakšnimi 14 dnevi sem me kontaktiral od firme Snowmonkey, oziroma blagovne znamke, in so mi ponudili v testiranje njihove izdelke. Sem rekel, super, ajde, dajmo. In tole je, tisti, ki ne poznate Snowmonkey, je predvsem po termovkah so znani. In tole je tudi termovka, ima en tak športni zamašek, tako da lahko direkt pijem, ni treba zamaške dol dajati. Predvsem sem pa zdajle navdušen, ali pa najbolj zanimiv izdelek mi je termoposoda za hrano. Se pravi, za hrano, ne. Zdaj, ali namenjene bolj za kakšne juhce pa take stvari, ali pa tople stvari. Meni bo pa, moram te pogledati, kam moram iti, meni bo pa po mojem bolj prav prišel za tele moje smutije, sploh polet, ko bo vroče. Pogledam, kam pa gremo naprej. Tole naravnost je pa velika planina. Tole, če se ne motim,
Se priključimo markirani poti in minutko, dve, pa smo na planini. Sem gor, se da med drugim tudi z avtom prijeti. Desno je pot proti Veliki planini. Jaz bom pa tam malo naprej, bom levo zavil, pa sem le gor proti konju. So se že prvi oblaki začeli nabirati. Zdaj, ko ste videli, do konja ne bi imel še uro 15 minut, pa bom pa tudi gor videl, kakšno je situacija z vremenom. Ampak jaz mislim, da tudi če grejo te visoki vrhovi v oblake, da Lučki dedec bi bil lahko zunaj. No. Če pa nav, pa bom pa plan B iskal ali pa C. Tukaj pa markecistom bele barve zmanjkalo zgleda. Še ena planina, ker gor sem pa namenjen. Mini bife. Tukaj grejo pa prostovoljni prispevki. Ker sem pa že pri prostovoljnih prispevkih, ene par vas je pisali glede te platforme Buy Me a Coffee. Vedno v vsakem videu imam v opisu imam link do platforme, oziroma prav do moje strani na platformi. Če ne pa greste na platformo buymeacoffee.com, napišete tam v naravo, pa vam bo našel mojo stran in tam lahko kakšno limonado kupite oziroma darujete za nov dron. Pogled na Veliko planino. Mogoče še to, ker sem danes toliko v klopih govoril, oziroma mogoče bom še, nekje do 1300-1400 metrov so pa naprej gorih planino. Tako da zdaj sem že okoli 1700 in bom imel za nekaj cajta mir. Tale bo počakal za kdaj drugič. No, evo jih, so že v oblakih. Dobrodošli na konja, ali pa na konju. Gremo kar takoj. Pogled, tole je tudi Ojstrica, pol tukaj zadnji, ki je moj cilj, Lučki dedec.
planjava takole v oblakih, pa potem brana, skuta, pa mislim, skuta je bolj tlele za brano. Tukaj je Grintovec, tole je Kokrško sedlo, pol je Kališka gora, Kališki greben, Kompotela in dol dolina Kamniške Bistrice. Ful lepi razgledi so, tam se je zelo lepo videti Ljubljansko kotlino, pa Veliko planino, ne. Tole je tukajle Menina planina, zadaj se Kum vidi. Tole po mojem, da je Rogatec, pa desno Lepenatka. Tole pa dlje Skuška planota. In tukajle spod je jezero Vodotočnik, kamor sem tudi namenjen. Tole še selfie z vrha. Tele dobre pol urce, kar sem tlele gor, si kar fino še dodatno pooblačil. Tako da, ampak, kakor vidim, je vse na 2 ure, tako da tisti moj cilj, se pravi Lučke dedice, pa dobre 2 ure. In upam, da ne bo v oblakih, no. Kakorkoli pičim proti Vodotočniku. Tukajle pa malo grebenčkanja, hoje po grebenu, pa jeklenica je tlele.
Kako se lepo pot naprej vidi. Tale pride dol z doline, ampak sta mi dva, sem zdaj gor srečal, sta rekla, da je tamle čez plas, čez tisti podor, da je itak, da je pot, da je ni, no. Tako da je treba se malo znajdeti. Pogled nazaj, pa proti Veliki planini, takle imamo pa naprej. To so verjetno lanske delali, ker tudi markacije so čist lepe, sveže. Tukaj dol, pa kele čez se pa že razpotje vidi. Prihajam na razpotje, tako kot sem rekel, tukaj zdaj levo dol po šolah proti avtu, ampak gremo še proti Korošici. 2 uri 15 do dol. Sem se pa zdaj spustil za dobrih 200 metrov, zdaj sem malo uspel, pa sem spet spustil, pa sem spet uspel kaj proti vodotočniku, pa pol še proti Decu. Pa sem še dol, upam. Še ena panorama. Tole pa deska. Ne vem, kako je poleti s tem, ampak lepo teče. Zimske označbe. Zdaj sem pa na planotastem delu spet. Tukaj pa prvo po takih poteh oziroma takih terenih, to so pa najlepši pohodniški tereni, vsaj mene. Gledam malo razpotja. Tukaj so tudi krave se drugače tukaj že pasejo, tako da kakšna pot je pa tudi njihova. In še prvi sneg. Ja, je pa tle nekje razpotje, kjer se gre lahko proti vodotočniku, to kar res mislim, ali pa direkt proti Korošici, ki je kar precej bližji. Izgleda, da sem pa zdaj na tem razpotju. Evo ga. Tukaj desno, ali pa pomarkirani naprej. Posledica tega, da sem tukaj proti vodotočniku zavil, je ta, da bo tura sigurno za kakšno urico pa pol daljša, kot pa če bi šel direkt proti Korošici, pa tudi nekaj višincev več bomo seveda naredili. Koliko je pa tega res, ja, pa rožice zdajle začenjajo rasti. Malo sem zašel po teh kravjih stezah, ampak zdaj se ni panike, bom pa probal najti nazaj tisto začrtano pot, ki sem si jo zadal. Glej ga zlomka, ko sem našel en skrivni prehod. Naravno okno. Pišu, kaj? Pišu, itek sem se spet v isto rano nabal. Sploh se ne vidi kaj dosti tega okna, oziroma vrat. No, izgleda, da sem prišel na ta pravo stezico. Tam po razpotju sem mogel nekje zgrešiti, sem se preveč levo izgleda držal. Čeprav bila tista izgledala bolj luštna, ker tukaj se bom bolj spustil dol, siguren. Pogled nazaj. En svizec tam laufa. Je tega note videli. Kakšna lepa jasa. Kaj jih je svizcev?
Upam, da se jih bo kaj videli. Kot kaže, sem prišel iz smeri Korošice. Tukaj dole sem moral iti nekam v tole dolino proti Lučam. Mislim, da no. Tole bom pa jaz ubral. Tamle po skalah se pa lepo vidi, pa po melišču pot, katero smo tudi že obdelali. Sicer smo šli Ema pa Aleš. Še 2 leti nazaj bom dal tudi tisti video desno gor, pa v opis videa. Sem na razpotju, zdaj pa gor. Potka je sicer tamle desno po melišču, ampak jaz sem se odločil takrat po skalah šel gor. Od spod sem eno tablo videl, se pravi razpotje, zdaj pa ne vem, kje je. V glavnem v tole smer, sad nadaljujem. Jezero se sicer še ne vidi, ampak planino se pa že. Spet svisci. Tole je drugače edino jezero v Kamniško-Savinjskih Alpah, pa tudi edino jezero, ki pod določenim pogledom se vidi srce. Tlele nekako, ne. Na vrh dolince sem prvoščil pa malico. Kakopak, ne gre brez datlov. Kljub temu, da je tlele zelo lušten, bo treba naprej, ker se kar lepo oblači. Drugače smo pa tukaj tudi na Dleskoški planoti. Po mojem je, da je tole glih rob planote in tukaj po Dleskoški planoti so po mojem mnenju najlepši taki pohodniški tereni v Kamniško-Savinjskih Alpah. In kar nekaj tur smo tle že naredili, tako da tudi te ture bom delil z vami v opisu videa. Si kar poglejte, če imate radi pohodništvo. Pa večina tur smo začeli na drugi strani, tamle planina Podvežak, tako da smo se veliko višji z avtom pripeljali in ni toliko višincev kot danes, pa tudi toliko dolge ture nisem. Kišuka, tamle so že proti konju, so tudi že oblaki, upam, da dedec zdaj še zunaj. Prele sem bil tamle dol, pa sem pol en velik krog okoli naredil. Če pride, da sem tam, tukaj gor res ni daleč. Bi malo bližnjice vžgal, ampak kdaj drugič. Razpotje, tle bi prišel, če bi šel prej po tisti najbližji poti proti Korošici. Zdajle bom pa tudi kmalu na prevalu, oziroma kmalu bom levo zavil proti Decu. Nič kaj lep pogled. Tamle dol se vidi spod na Korošico, jaz sem pa tlele levo po eni nemarkirani stezici je ubral. Kar še nekaj snega je. Tukaj se pa zdaj Možice sledi. Je pa kar dost, tako da ni problema. Dobrodošli na Lučkem Decu. Sem glih še malo meglo prehitel. Se že iz strani Kamniške Bistrice se že podi gor.
Malo panorame lahko še pogledamo, ne. Tisle deska, pol tole je Dleskavc, tole je Veliki vrh, pa mislim, da je Zeleni rob ali Zeleni vrh. Zadnje je Raduha. Tole je v megli Ojstrica, pol pa naprej Planjava. Aha, zdajle sem zgleda šele na vrh. Zdaj pa pogledamo situacijo, ki gremo dol. Lepo. Tule dol nekam. Evo jih meglice. Ja, nič, tukaj se ne bom kaj dosti zadrževal, ker ura je že okoli 1, popoldne so pa tudi nevihte napovedane od 4 naprej, tako da moram malo pohiteti v dolino. Pa tudi, kele so razgledi, ostalo. Tle mora biti huda panorama, tale Ojstrica pa Planjava, ampak kdaj drugič. Nič, gremo proti dolini. Drugače je Lučki dedec 2023 metrov visok vrh. Je pa tlele spust, pa izgleda še po malo bolj sramežljivi potki, kot je bil vzpon. Še en pogled nazaj na dedca. Za ovinkom je Korošica. Tole pa še naprej. Tlele zna biti pa hud pogled. Lepo, lepo. To je dolina reke Bela ali pa potoka. Kakšna luknja tamle not. Sem se malo razgledoval. Tamle gor, tisle Kamniški dedec. Sem bila nedolgo nazaj z Martino. Ja, še enkrat tale pogled. Zdaj pa, če se ne motim, sem tudi že na markirani poti. Sicer markacije še nobene nisem videl, ampak mislim, da sem. Škoda, da je direkt pred sonce tale luknja. Ampak nekaj se bo videlo. Ja, tole ni nič markiran. Ampak izgleda, da bo še kar nekaj melišč. Treba pa po telih skalah eno najbolj ugodno pot dol najdeti. Ampak mislim, da ne bo problema. No, kdo bi si mislil, še eno naravno okno. Nadaljujem z meliščem. Kakšne zanimive stene. Glede na to, da grem tlele po melišču dol, bom dol zelo hiter. Ne priporočam vam pa te poti izbrati za gor. Seveda zato, ker po melišču nerad gor hodim, ker te ubije melišče. Za dol žurka, za gor pa tudi so malo drugačna. Direkt z melišča na tak lep travnik. Nekaj kamnov se je nabralo noter. Kar zanimiv spust. Tukaj je pomoč vrv, malo nižji dol je pa jeklenica. Tole je pa skoraj kot canyoning, samo da je brez vode. Je pa povsod vrv, ni nič jeklenice. Še pogled navzgor. No, lahko rečem, da tale spust pa ni za vsakega.
Pa tudi vzpon. Po dolgem času en možic. Prihajamo počasi do najvišjega slapu v osrednji Sloveniji. Tle pa zdaj malo drugačna pot. Zdajle bo lep slap, kaj kar nekaj vode. No, tole pa slap Orglice. Pa pravite pa na tole? Jaz tudi mislim, da se da noter. Frišna je. Še en pogled, pa gremo proti avtu. No, zdaj sem pa končno na markirani poti. Tukaj čez se gre še za bolnico, partizansko bolnico, pa ob močnejšem deževju je tudi še en slap. Ampak mislim, če hočete to pogledati, imam na spletni strani vrnrao.si tudi ta video. Jaz bom kar proti avtu pičil. Tako, če pridete s familijo, naprimer sem v Kamniško Bistrico, imate lahko res lep lušten izlet. Sem ne skočite do tega slapu, tole bolnico pogledati, pol korita v Kamniški Bistrici, izvir Bistrice, lahko se gre še Plečnikovo vilo pogledati, pa ne vem, sem še kaj pozabil. Tako, kar lep izlet se da narediti tole. Imam pa še kakšne pol urce do avta. Tole je pa tista pot na konje, ki sem jo posnel dol, oziroma ki sem bil na razpotju, pa ki jo je melišče zasul, oziroma ki je podor zasul. Tole pa še pogled, tamle po tistih meliščih desno sem šel dol. Takšno melišče sred gozda je. Tukaj je moglo biti res ur nebes. 2 leti, mislim, da je bilo 2 leti nazaj to. Do tukaj je Bela tekla pod prodom, zdaj pa spet na plan prišla. Tukaj smo pa že zelo blizu avta. Tale pa že kar živahna rečica. Odzavijemo z ceste. Še 5 minut pa sem par avto. Evo, v telen sem vam govoril. Termoposodica. Koliko je seksi, v naravo. Super, lepo je še hladno. Kljub temu, da avto kar topo. Danes bo pa malo drugačen zaključek. Nimam svoje majice.
Ampak je tale od medvedovih stopinj je v bistvu enaka in je tudi ful dobra. Tura, kaj čem reči, spet me je malo presenetila tale spust, me je malo presenetil. Nisem niti gledal ene 3 leta nazaj sem gledal glede te poti. Kakšna je pa to, zdaj sem si pa samo začrtal in sem rekel grem in hotel sem iti mimo Orglic, tako da vidim, da še slab, šele drugič sem bil pri tem slapu in zdaj, ki je še malo bolj vodnat kot takrat, ko sem bil prvič, je res lep. Drugače, vzpon mi je bil fantastičen, če vzamem klope. Res, te lovske potke so ful lepo speljane. Pol idete gor od planine naprej proti konju. Čudovita pot. Od konja naprej je razgleden, pohodno, tisto malo iskanje sem tja. Ampak prav hudo se po mojem ne moreš zgubiti, no, ker je od krav veliko shojen. Če pa hočete res sigurno turo, greste pa enostavno naprej po najbližji poti proti Korošici. Vodotočnik, kot sem že rekel, edino jezero v Kamniško-Savinjskih Alpah, ni toliko lepo kot tista jezera v Julijcih, ampak vseeno, tudi en lep kamenček v mozaiku cele ture. Škoda, ker na Lučkem decu ni bilo malo lepšega razgleda, ampak še en razlog več, da bom še šel gor. Potem spust dol, pa spet ena dogodivščina. Tale slap na koncu, še to, no, da spust, tako kot sem rekel, ni za vsakega. Je tak, lahko je malo kočljiv, no. Že tiste gor po Melišču je treba malo imeti orientacije, ker ne vidi se najboljše, sploh pa zdajle, ker verjetno ni šlo še prav veliko ljudi dol, glede na to, da smo konec maja, ne, pa pozimi pa vse te poti sneg ponovadi zabriše. Tako da je tak malo bolj triki spust, no. Za piko na i itak slab, kopanje vrhunsko. Tura je celodnevna, zahtevna, če bi šel, če vzamem ta zadnji konec, ne, tura sploh ni neki pretirano zahtevna. Ajde, greben gor, tam tisto je verjetno markiran kot zelo zahtevna pot. Tale spust je pa tudi, sigurno zelo zahtevno, ostalo pa zelo tako pohodno, pa lepo, pa razgledno, super caj. Poglejte kakšen video dol iz opisa. Lepo, da ste ostali z mano do konca, pojdite v naravo, uživajte, lepo se imejte, radi se imejte, koga objemite, pa se kmalu vidimo. Čau!